Upam, da se počutite za zlato olimpijsko kolajno. Dan 3 olimpijskih iger Cortina Milano 2026, dan, ki je v slovenskih beležkah kar izrazito počrtan in to z rdečo, ker so danes zvečer skoki na srednji skakalnici, moški, kjer si želimo morda celo kar malo ošabno pričakujemo temo današnjega antikviza. Živjo, Ajda. Ja, dobro jutro. Ti se počutiš za četrto mesto, ne? Jaz se ne počutim za kolajno, jaz se počutim za četrto mesto. Pa manjka mi več kot... Mimogrede, za prvih 6 mest dobiš olimpijsko plaketo. No, super. Torej za plaketo pa recimo, da se počutim. Sicer pa ja, ker nekako malo ošabno danes pričakujemo kakšno medaljo, kolajno, kakorkoli ji že rečemo. In nešteto olimpijskih zgodb o njih poznamo, denimo tiste, ko so olimpijske kolajne podeljevali pred stoletjem, celo za literaturo, arhitekturo, slikarstvo, kiparstvo in glasbo. Zlate, srebrne in bronaste pa so začeli podeljevati leta 1904 v San Luisu. Prej ni bilo zlate, pa niso jih podeljevali v vseh športih in tako naprej. Ampak gremo zdaj k tistim po letu 1904. Tako, 5 jih imava v obliki trditev. Od teh so 4 resnične, 1 ne. Iščemo pa seveda napačno. 01475 2202, katera od trditev o olimpijskih kolajnah ne drži. Prva pravi, prejemniki olimpijskih kolajn so v Južni Koreji oproščeni služenja vojaškega roka. Drugi podatek, Ross Rebagliati je prvi prejemnik zlate olimpijske kolajne v deskanju na snegu, a je bil dan pozneje zaradi marihuane diskvalificiran. Danes pa je uspešen podjetnik, direktor podjetja Ross's Gold, Rossovo zlato, torej ukvarja se z medicinsko uporabo konoplje. Tretji podatek, Avstralija je iz obtoka umaknila kovance za 1 cent in iz teh kovancev so bile bronaste medalje leta 2000 v Sydneyju. Četrti podatek, José Bartel je bil luksemburški tekač na 1500 metrov, zmagal je na olimpijskih igrah v Helsinkih. To je bilo tako presenečenje, da je orkester, ki je na podelitvah na stadionu igral himne, ni imel not za njihovo himno, torej prestavili so zato podelitev kolajn za 3 dni, da so glasbenikom iz Luksemburga dostavili note, s pomočjo katerih so se potem naučili himne in zmagovalcu v čast končno podelili kolajno in zaigrali ustrezno himno. In še 5. zadnji podatek. Olimpijska zmagovalka iz leta 1964, Eva Klobukovska, je leta 67, se pravi 3 leta po olimpijskih igrah, padla takrat na novo uvedenem testu spola, črtali so vse njene pretekle dosežke, tudi olimpijsko zlato, ji prepovedali nastopanje, čez slabo leto dni pa je rodila prvega otroka. 01475 2202, iščemo napačen podatek. Dobro jutro, Primož. Dobro jutro, Tadej in Ajda. Dobro jutro. Ste slišali vseh 5 podatkov? Razen prvega. Prejemniki olimpijskih kolajn so v Južni Koreji oproščeni služenja vojaškega roka. Tako bom rekel, jaz bi najprej pozdravil moje soborce, Igor, Robi, Andreja, pa se bom takole, probal bom zgrešiti, evo. No, da vidimo. A se vam svita? Vem, kjer bi bil, ampak vem pa, da je ta tretji pa drži. Mislim, da je vse prav. Aha, ta s kovanci in bronastimi medaljami v Sydneyju. Pa preverimo. Niso to torej edine kolajne z zanimivo zgodbo. Ampak bil sem v stresu, da mu ne bo uspelo.
Primožu. Ne, dobite kolajno, Primož, za napačno pravilen odgovor. Mnoge kolajne torej imajo svoje zgodbe oziroma zanimive zgodbe, denimo v Pekingu so zlate kolajne vsebovale zlato iz odpadnih telefonov, v Sočiju so vsebovale delček meteorita, ki je leto prej priletel v Rusijo. Sledeča zgodba pa je zgodba o bronastih kolajnah iz Sydneyja iz leta 2000. Avstralija je leta 1992 iz obtoka začela umikati bakrene kovance za 1 cent. Sicer so tudi ti kovanci še vedno plačilo v Avstraliji in tudi kujejo jih še kot dele spominskih setov kovancov, no, ampak umaknili so jih zaradi inflacije, ker se je njihova vrednost torej praktično izničila. Ja, no in kakorkoli iz teh obtoka vzetih kovancev so potem jih pretopili in iz njih naredili, ne vseh, ampak iz dela teh kovancev, bronaste olimpijske kolajne za OI v Sydneyju leta 2000. Tako da čestitke. Bravo, Primož, uspešno ste zgrešili. Upam, da se ni bilo treba preveč truditi. Ne, hvala Bogu, danes ne. Vem pa, da bo nekdo zadovoljen. Ja, vi pa lahko počakate, pa se Luku v režiji oglasite, pa poveste, za katerega mislite, da drži, prav? Ajde. No, zmenjeno. Bo Luka povedal, pa na koncu obvestil. Bo Luka pomahal, če ste imeli prav. Pa da bo danes pričakovano uspešno. Ja, tako. Krasno. Se strinjamo. Lep dan. Evo, no pa gremo nazaj do Lukata. Čau. Čau. Dio. Ja, Jože nam je vmes zbežal in tukaj že Robert. Dobro jutro, Robert. Jaz nisem več kot toliko poslušal, prvo sem slišal, pa še kakšnega vmes, pa niti ni pomembno. Se pravi, Robert, niste slišali, kako vas je Primož pozdravil? To njega sem slišal. Pozdravil vas je. A ne, to pa nisem slišal. Ja. Pa za nalašč je danes izbral takšnega... To sem slišal. No. Jaz ga mogoče ne bom nalašč izbral. Vi pa morda po nesreči. Mi pa uspe sigurno, glede na to, da ugibam. Katerega? Najprej bi lahko sam eno stvar prej povem. Povejte. Tiste komentiranj pa komentatorjev. Mene je začel zelo motiti, ki je bilo tisto večinoma pri skokih. Mora skočiti, ne vem, da se znašljuje 100 metrov, in pol, ker seveda ni skočil tistih 100 metrov, je bilo rečeno, ni mogel skočiti, a ne? Ni moral skočiti, a ne? Moral bi pa reči, ni mogel skočiti. A ne? To sem jaz parkrat slišal, da sem rekel, dobro, komentatorji v žaru borbe, to je zastopam. Se je pa to začel pa tudi polkar večkrat pojavljati, tako da sem prav vprašal enega, ki je doktor slovenščine. Ko sem rekel ti, a se jaz to lahko zdaj kaj novega, da sem jaz kaj falil, ali je to, zdaj, rekel se ti ima čist prav. Ja, ni mogel skočiti tako. Ja, mi pa moramo zdaj odgovoriti, Robert. Govoriti bo pa številka 2, pa ne bo, ker bo. Evo. Aha, trava, marihuana. Taka... Ne, se nisem vedel, to sem poznal, ampak pustimo zdaj to, ni vam vedel, sem že povedal tvoje. Dobro, pustimo to. Odgovor seveda drži, ne. Kanačan Ros Rebaljati je zmagal na paralelnem veleslalomu v deskanju, snowboardingu leta 1998 v Naganu. Takrat je bila to čisto nova olimpijska disciplina. No, ampak že naslednje jutro, zvečer seveda podelitev in vsi ti protokoli, veselja in vsega, no, naslednje jutro so pa potrkali na njegova vrata in mu povedali, da mora v mesto, ker je bil pozitiven na doping testu, užival je, oziroma naj bi namreč marihuano, kar pomeni, da so njegov rezultat takoj razveljavili, njega pa izgnali z olimpijskih iger. Ja, naslednje dni je potem preživel na zaslišanjih protidopinške agencije, japonske policije celo en dan v priporu, potem pa tik preden je moral svojo zlato kolajno vrniti tudi fizično, so ugotovili, da v svojih protidopinških pravilih marihuane sploh nimajo prepovedane oziroma ni prepovedi.
ni na tej listi prepovedanih drog. Ne. Zanimivo je pa to, da obe deskarski organizaciji sta jo pa imeli na seznamu prepovedanih snovi, substanc, ne, ampak tekmovali so pa pod okriljem MOKA, torej Mednarodnega olimpijskega komiteja. Rebaljati je tako ponovno postal uraden olimpijski prvak, še več, iz trave je pred 7 leti potem naredil posel, začel se ukvarjati z medicinsko uporabo konoplje in skoraj 3 desetletja po olimpijskem zlatu zdaj trži Ross's Gold, Rossovo zlato, tako ime, lepo ime njegovemu podjetju. Ja, pa morda v oklepaju dodava še, zakaj je bil sploh pozitiven. 15 nanogramov na mililiter krvi je bila dovoljena vsebnost marihuane v krvi, on je imel 17 nanogramov, kadil jo je leto dni pred olimpijskimi igrami, je bil pa v krogu prijateljev, znancev, ki so intenzivno kadili, tako da je v njegovo telo dejansko prišla preko intenzivnega, lahko rečemo pasivnega uživanja. Torej, ja. Tako je vse rekel on. Ja. Zdaj, to zgodbo, če bi prej vedel, kaj je podvojko, je deloma poznavanje, ampak se to čisto ne poznava. Ja. Pa še tudi nekaj delamo z rokleti, imamo nagaja, pa če na pol poslušaš, na pol delaš, pa ne, ali ne drugo. Robert, poslušajte še naprej, lahko tudi na pol. Ja. Lep dan. Srečno, lep dan. Srečno. Mili, dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro, Ajda. Dobro jutro. Dajmo potem pravilne številka 1. Aha, ker je pri nas ravno drugače, ne? Pri nas so najuspešnejši športniki zaposleni v vojski in policiji. Ja. No, v Južni Koreji je pa dejansko obratno. Ja, tam so obvezno služenje vojaškega roka uvedli leta 1957 po korejski vojni, čeprav se ta tehnično sploh ni končala. Vojaški rok je obvezen za vse moške med 18 in 35 letom. Za ženske je služenje prostovoljno, traja pa od leta in pol do slabih 2 let. Po služenju pa imajo potem vojaki še nadaljnih 5 let, 3-dnevne orožne vaje. Ja, se pravi, obvezno služenje vojaškega roka, obstaja pa poleg nesposobnih za upravljanje vojaškega roka zgolj ena izjema, komu pač ni treba služiti obveznega vojaškega roka v južnokorejski vojski. To so pa vsi korejski prejemniki olimpijskih kolajn, ne samo zlate, torej vseh olimpijskih kolajn, kar je sicer rahla diskriminacija za ženske, ker njim ga, no dobro, pustimo. Zapletla se bova, oziroma se boš. Mili, podatek torej drži. Super. Lahko bi še mi to uvedli, ne? Absolutno. Da ni to medalja, tako da ne bi bili prikrajšani za veliko vojakov. To je pa tudi res, Mili, super matematiko smo naredili. Pa imamo, podzavestno sem že upošteval, da imamo obvezno služenje vojaškega roka, nimamo ga, vsaj ne še, upam, da tako tudi jasno. Pustimo, Mili, hvala za klic, se slišimo, ne? Ajda, tudi lep dan še naprej. Enako, lep teden. Čau. Tako še 2 podatka sta ostala. Še drugi Robert, ta je iz Novega mesta, oziroma ste iz Novega mesta, Robert. Dobro jutro. Dober dan. Dober dan. Dober dan. Še 2 podatka, torej imamo, je rekla Ajda. En je pravilen, en je pa napačen. 50-50 možnosti imate, da... Podatka pa govorita 4. pa 5. 4. je luksemburški tekač in zapleti s himno. Pa Eva Klobukovska, olimpijska zmagovalka, tudi olimpijska zmagovalka, in test spola, ko so ji odzeli. Ja, jaz bi rekel kar 4. Luksemburški tekač. In čisto prav bi rekli. In vrži slavijo, ker je Mitja stavil, da bo v 4. nekdo ugotovil. Tako, in Mitja je ugotovil, pa še zanimivo je, da je danes tukaj z nami naš novi glasbeni urednik, ki je rekel, pa škoda, da je ravno ta podatek napačen, ko je pa tako zanimiv, no, in v resnici je še bolj zanimiv in bizaren, kot je ta napačna priredba. Josie Bartel je že pokojni
leta 1992 je umrl luksemburški tekač, kemik in tudi politik, pozneje tudi predsednik domače tekaške zveze oziroma atletske zveze in nacionalnega olimpijskega komiteja. Povsem nepričakovano je zmagal na 1500 metrov teku na olimpijskih igrah v Helsinkih, pa še z olimpijskim rekordom takrat. Zanimivo, da so njegove tekaške predispozicije odkrili med drugo svetovno vojno, po vojni je denimo potem zmagal kar na 3 vojaških svetovnih prvenstvih. No, leta 1952 je tek potekal relativno mirno, v finišu pa je Bartel prešprintal vse in postal olimpijski prvak. In potem? Ja, je bilo to za organizatorje takšno presenečenje, da sploh niso imeli pripravljene luksemburške himne. Ker to je bila prva luksemburška olimpijska zmaga nasploh. Ja. In takrat je tudi, to so bili še časi, ko je torej himne na podelitvah še igral orkester in ta orkester ni imel not, po katerih bi lahko igrali. Zato jim je nekdo, ki je himno poznal, to himno zažvižgal in se je orkester te himne naučil, če lahko temu tako rečemo, po posluhu. In so tudi potem po spominu seveda improvizirali, ko so igrali in ja, verjetno ta luksemburška himna, ki je takrat odmevala, v resnici ni bila čisto luksemburška himna. Ja, bolje je odmevalo to, da so zaigrali nekaj, kar naj bi bila, ne pa da je dejansko bila. Robert, čestitke. Hvala lepo. Pustite podatke pri Luku režiji, da vam pošljemo nagrado. Hvala tudi Jure, tukaj je sicer še čakal, ampak 5 pa res težko, ne? Ja, včasih tudi ostane še 5. Robert, lepo zdrav. Ja, midva pa še 5 podatek. Midva pa še 5. Ja, Eva Klobukovska. Ta je poljska šprinterka. V bistvu grozna zgodba. Ja, leta 1964 je na tokijskih olimpijskih igrah v atletiki osvojila 2 kolajni, zlato v štafeti na 1000 metrov, na 100 metrov, celo svetovnim rekordom in potem še bronasto v teku na 100 metrov. Kar nekaj uspeha je imela tudi na evropskih in svetovnih prvenstvih, torej zelo uspešna tekačica na kratke proge, ki je potem v bistvu se začne tukaj njena nenavadna zgodba. Ameriški tisk jo je razglasil za najhitrejšo žensko na svetu, takrat, ja. Ki je nihče ni premagal naslednjih 7-8 let. Ne bo premagal, ker je naj bi bila tako dobra, da je ne bo nihče premagal. Ne. Potem so pa leta 67 prvič uvedli teste spola. Tu se pa zatakne. Ne? Ja, in po tistih testih so razglasili, da Klobukovska, danes bi se to slišalo kar noro, ne, ni ženska. Avtomatsko so potem tudi razveljavili vse njene dotedanje rezultate in ji pripovedali vsa nadaljnja tekmovanja v atletiki. Zanimivo je, da so leto prej na intenzivnem telesnem pregledu, tudi tega si ne želim predstavljati, ne, ugotovili, da je vse v redu z njo, ne. Kakorkoli Klobukovsko so, kot rečeno, kot nežensko takoj suspendirali, prenehali s tekmovanji. Kot v posmeh vsem tem naprednim testom je pa leto pozneje rodila sina. Ja, že leto pozneje so potem na olimpijskih igrah v Mehiki spremenili test spola in po njem, po tem novem testu bi lahko spet ponovno nastopala. Predvsem pa so rezultati zaradi poniževanja poljske atletinje od takrat postali anonimni. Ja. Epilog za Klobukovsko. Poljska zveza je v uradni izjavi takrat zapisala, da so se na njihovo atletinjo spravili predvsem sovjetski in vzhodno-nemški funkcionarji zaradi športnih razlogov. Ja, športnih, ker je bila predobra. Ne. Kljub spremembi pravil pa nikoli ni dobila uradnega opravičila. Njenih rezultatov niso priznali. Zaradi vseh dogodkov pa se je umaknila iz javnosti, imela velike psihične težave, celo poskušala storiti samomor. Tako da, ja, v bistvu žalostna zgodba, ena od mnogih zelo nenavadnih v olimpijski zgodovini, pa še nove nastajajo. Tako, hvala vsem za sodelovanje v Antikvizu, se slišimo prihodnji teden.